Tylko kostę, Kaj. Kaj imamo? Danes imamo mladeniča, starega 17 let iz Ljubljane. Odkrila ga je priča tam in nas o tem obvestila, ko se je vračala iz kina v svoj avto. Kdo ga je šla tu? Znaki kolesnic kažejo, da so storilci pobegnili v avto. Naše ekipe so že na cestah. Dobro večer, gospod detektiv. Ja. Povejte. Mlajši moški, star približno 17 let. Vzrok smrti je zadušitev. Na vratu sem odkrila sledi žice, ki je bila prevlečena s plastiko. Storilec je žrtev verjetno zadušil s kablom, računalniške miške. Čas smrti nekje 12.30. A kaj vemo, se je žrtev umpirala? Imamo kakšne praske? Ne, sem pa za nohti našla neko neznano snov, ki sem jo že predala forenzikom. Ampak se bojim, da je samo umazanija. No. Hvala lepa. Sidrej. Je skrb stari. Je skrb, dobil ga bomo. Materina. Gospod detektiv, tole bo domnevni storilec. Pojma nimaš. Ampak vsi dokazi pričajo je, dokaze. Kaj ste najprej opazili, ko ste prišli so? Opazili smo, Napaka! Ti nisi opazil, da je temperatura za pol stopinje višja. To pomeni, da je bil tukaj avto. Audi. R8. Pržgan. Cabriolet. Roza barve. Ampak z vsem spoštovanjem... Lej. Popolnoma jasno je, da je storilec pobegnil z avtom. Če boš dober pogledal, boš na rampi videl sledi roza barve. To je avto lak. V Ljubljani je samo en človek, ki ima roza Audi. In jaz ga poznam. Storilec je Miloš Pogačar. Sam to pa ni dobro za Poljane. Treba bo spremeniti izjavo za javnost. Ja. Ker ni važen, kaj je res. Važno je, kaj ljudje mislijo, da je res.